če kakšno stvar pozabim v avto v julijskem času, da moram iti v last minute nazaj do parkirišča. Stopnice niso najmanjši kašelj. Rabim asistenta. Turisti, ki nimajo, bom rekel, tazga občutka, da v nekem trenutku se morajo pa umakniti. Potem, da je vsak obred vseeno kreativen in drugačen. Drugač pa sam obred je tako lepo zorganiziran strani pač Bleskega gradu organizacije, da vse poteka, kako kaj bi pač moglo biti.